zadnje vasi spodaj v dolini, ko smo mi za Tolminskim koridorom, izvira tam za tistim ovinkom noter, za hribom. Bi morali tam po cesti in bi prišli noter. Ne? Zdaj, tu pa ni ceste v dno dolino, treba nazaj v Tolmin pa gor. Ne? Zdaj, približno 10 km je dolina dolga, zelo lepa, rekla Tolminka, vsi to znate, najprej Sočo po tej modro-zeleni barvi, po kateri je znana. No, Tolminka ima prav tako barvo, še lepša bi lahko rekli, skoraj kot Soča. To je zaradi apnenca, to modro-zeleno barvo mi vidimo zato, ker so ti hribi v glavnem sesavljeni iz apnenca, iz Tolmin. In ko se svetlova lovi na tem apnencu, v bistvu se to odboji vidi, kot pa modro-zelena, modro-zelena barva. Ne? Zdaj, dolina Tolminke je krasno izhodišče, če bi šli naprej, gor, malo za ovinkom je izhodišče, se da potem peš do Krnskih jezer, približno na 4 ure, ampak ne pa za izlet, kar pogosto hodijo ljudje, spodijo na